V Sloveniji letno na novo odkrijejo nekaj manj kot 500 primerov raka na želodcu. Okužbo s to bakterijo naj bi imela kar četrtina Slovencev, pri 80% pa sploh ni nobenih simptomov. Stroka bi si želela boljšega odziva na presejalne teste, ki potekajo tudi v Sloveniji. Ciljajo pa predvsem na skupino ljudi starih od 30 do 34 let. Z nami je vodja tega projekta, specialist gastroenterolog, profesor dr. Bojan Tepeš. Dobar dan. Lepo pozdravljeni. Zakaj najprej prav ciljna skupina starih od 30 do 34 let? To je dobro vprašanje. Pri mladih je učinek ozdravitve okužbe nekje najboljši. Torej, ne glede na to, koliko je nekdo star, če odkrijemo okužbo in jo ozdravimo, zmanjšamo tveganje za nastanek raka na želodcu in za druge z bolezni, ki jih bakterija povzroča, to se pravi predvsem razjede, dispepsije in podobno. Zakaj je učinek pri mlajših največji? Zaradi tega, ker ta starostna skupina, zelo verjetno, nima predrakavih sprememb sluznice, ki nastanejo po 30-40 letih od začetka okužbe in zato bi bil učinek takega preventivnega programa pri mlajših največji. Seveda pa, če in ko bomo enkrat v Sloveniji pripravljeni na nacionalni program presejanja na okužbo s Helicobacter pylori, takrat naj bi bil to program namenjen celotni odrasli populaciji. Kakšen pa je odziv? Ste zadovoljni oziroma želeli bi si več odziva, ne? Vsekakor smo ciljali na številke okoli 50%, torej, da bi se vsaj polovica odzvala. Trenutno smo nekoliko pod tem, torej v Mariboru nekaj manj kot 30%, v Ljubljani okrog 35%, vendar je to nekje pričakovano, glede na to, da je ta program se začel v Sloveniji najprej v celotni Evropski uniji, torej mi orjemo ledino na tem področju. Po drugi strani pa, kot ste sama rekla, velika večina okuženih nima nobenih težav. Torej, ne čuti nobenih problemov in teoretično gledano, okužba se začne v zgodnjem otroštvu. Lahko nekdo, ki je okužen, nima nobenih težav do starosti 50 let in več, ko pridejo prvi simptomi raka na želodcu in takrat je včasih lahko že prepozno. Zaradi tega je toliko bolj pomembno, da se o tem pogovarjamo, da povemo, da je to zelo pogosta okužba, da ta okužba v glavnem ne dela nobenih težav in da je seveda potrebno se odzvati na tako vabilo, ker to je v bistvu za udeležence zelo enostavn program, oni pridejo, dajo vzorec krvi in za to starostno skupino zdaj ugotavljamo, da nekje 86% vseh, ki jih povabimo s tem, da ugotovimo, da protiteles proti bakterijski okužbi nimajo, končajo svojo udeležbo v tem programu. Ostali, ki pa so pozitivni na protitelesa, gredo na dihalni test, ki je spet zelo enostavna preiskava, pihajo zrak v dve provetki, popijajo eno tekočino, podobno eni oranžadi in čez pore še enkrat pihajo. In kdo je pozitiven, pomeni, da je bakterija trenutno živa in trenutno povzroča vnetje v želodcu, dobi antibiotično zdravljenje. Omenila sva simptome, ki jih praktično ni, pa če že, kaj se dogaja pravzaprav v telesu? Nekaj se vendarle mora dogajati, da vemo, da je z nami nekaj narobe. Ja, kot rečeno, pri 80% simptomov ni. Pri do 20% pa enkrat v življenju pride do bolezni, ki je posledica te okužbe, kadar gre za razjede želodca in dvanajstnika, so seveda to bolečine, ki nastopajo ali takoj pojedi ali nekaj ur pojedi, kadar gre za dispepsijo, ti ljudje čutijo eno tiščanje, v želodcu pojedi, eno zmanjšano možnost uživanja hrane ali pekoče bolečine pojedi. Redko ta bakterija naredi tudi trombocitno purpuro, idiopatično trombocitopenično purpuro, to se pravi, da prihaja do nekih znakov krvavitev in podobno. Kaj se tiče pa malignih bolezni, ta bakterija lahko povzroči tako malt limfom, ki je na srečo redkejši, tudi adenokarcinom
želoca, ki v Sloveniji se začne pojavljati po enem 40, 45 letu starosti in seveda potem z leti narašča. Tu pa je problem raka želoca v tem, da vkolikor je rak na vhodu ali na izhodu želoca, so simptomi bolj zgodni, a ne? Če pa je rak v telesu želoca, da tako rečem, pa so simptomi relativno pozni, kot so bolečine, kot so hujšanje, kot so krvavitve in na žalost, ko postavimo diagnozo rak na želoco, trenutno v Sloveniji lahko operiramo samo polovico teh z diagnozo raka na želoco, ne? In če gledamo na petletno preživetje, po postavitvi te diagnoze je ta v Sloveniji okoli 30%, kar je sicer zelo dobro, glede na evropske podatke, kjer je od 19 do 30%, vendar v zadnjih letih je to en plato, ki ga tudi s kombinacijo kemoterapije in radikalne kirurgije ne moremo preseči. Omenili ste nekaj manj kot 500 primerov novo odkritih rakov. Je to neka stalna številka, recimo? Ja, to je v zadnjih 15 letih precej stalna številka. Čeprav incidenca nekoliko upada v Sloveniji, torej za 1,6% na leto, to je relativno malo, vendar po prognozah Globokena, torej Svetovne zdravstvene organizacije, je bo absolutno število primerov raka na želodcu z leti naraščalo. Zaradi tega, ker na srečo pa živimo vedno dlje in to je bolezen starejše populacije, torej absolutno število rakov v Sloveniji in v Evropi bo z leti naraščalo. Res drži, da je okužba s Helicobacter pylori najpogostejša okužba pri ljudeh, ki jo je treba zdraviti? Ljudje to vedo? Torej, prvi del vprašanja je vsekakor točen. To je najbolj pogosta okužba pri ljudeh na svetu. 43,5% je pozitivnih, Slovenije nekje okoli 25%. Ta bakterija ima neverjetno sposobnost prilagoditve življenja v želodcu, ne samo, da je kislina ne more do živega, tudi imunski sistem se je naučila nekje manipulirati oziroma ima na površini ene antigene, ki so podobni antigeni krvnih skupin in zaradi tega lokalni imunski odgovor te okužbe ne more odstraniti. To se je verjetno zgodilo skozi tisoče let, ker bakterija je v naših želocih že tisočletja. Dokazali so jo tudi naprimer v Öziju, v tem ledeniškem zmrznenem človeku, ki so ga najdli na Tirolskem. Torej, zaradi tega se je toliko prilagodila življenju v želocu, da jo sami ne moramo nekje z imunskim govorom odstraniti. In jo je treba zdraviti. In jo je treba zdraviti, seveda. Kdo pogosteje zboli, moški, ženske? Kakšne so tu razlike? Glede raka moški. Glede okužbe pa ni neke velike razlike. Med spoloma vemo, da je običajno začetek okužbe prenosi z mame na otroke. V manj razvitem delu sveta, kjer higienske razmere niso ustrezne, je prenos okužbe fekalno-oralen, to se pravi z kontaminacijo vode, z fekalijami preko hrane ali direktno lahko pride do okužbe. In eden od ciljev, zakaj smo se odločali za mlado populacijo, je tudi v tem, da vkolikor odkrijemo okužbo in jo zdravimo, preprečimo na ta način vertikalni prenos. To se pravi, pri starosti 30 let danes mladi, nekateri že imajo družine, nekateri šele načrtujejo in če bi ozdravili okužbo takrat, ti starši, mladi starši, jutri ne bi mogli te okužbe prenesti dalje na svoj otrok. Je možen prenos med partnerjema recimo? Zelo redko. Zelo redko. Tako da običajno je okužba nekje do 8. leta starosti. Okužmo se, kot rečeno, prenos mama otrok. Ali pa na primer so študije, ki so dokazale, da na primer v nekaterih zavodih za prizadete otroke, kjer je stopna higiene še slabša, je praktično več kot 90% prekuženost že v otroštvu. Tako da v odrasli dobi je potem
prenos okužbe med partnerji redek in tudi, ko enkrat ozdravimo okužbo, je možnost ponovne okužbe izredno redka. Imamo podatke za Slovenijo, da je možnost ponovne okužbe 0,5% po ozdravitvi. Je lahko znak za alarm oziroma testiranje podatek, da je nekdo že imel v družini raka na želucu? Ja, vsekakor odlično vprašanje. Torej, družine, kjer se rak želodca pojavlja, so nekoliko bolj ogrožene za to, da se rak pojavi še pri katerem članu te družine. Zaradi tega že leta velja pravilo in tudi v naših priporočilih za diagnostiko in zdravljenje Helicobacter pylori okužbe imamo napisano, da vkolikor gre za družino, kjer je rak želodca ugotovljen, da se svetuje, da se vsi družinski člani testirajo na okužbo in da se zdravijo, torej neodvisno od teh programov, ki jih šele pripravljamo. Še besedo o projektu, ste vodja projekta, ki pravzaprav teče že od marca 2023. Koliko držav sodeluje? Ja, res je. Torej, ta program vodi Nacionalni inštitut javnega zdravja. Sam sem pri tem strokovni vodja tega projekta. Torej, Eurohelikan je prvi projekt, ki smo ga dobili na razpisu Evropske komisije oziroma programa EU for Health. Formirali smo en konzorcij, v katerem je poleg NIJZ-ja, torej poleg Slovenije, še univerza v Rigi, torej Latvija, klinični center iz Nanta v Franciji in Svetovna zdravstvena organizacija. Ta projekt se je začel v Sloveniji v Mariboru. V zdravstvenem domu dr. Adolfa Drolca, kot ste rekla, že takrat in ga bomo počasi zaključili nekje z aprilom naslednje leto. Potem je pa Evropska komisija razpisala še en večji projekt, v katerem smo seveda tudi udeleženi in NIJZ vodi skupino 6 evropskih držav, torej Irsko, Latvijo, Poljsko, Slovenijo, Hrvaško in Romunijo, kjer se ta program testiranja na okužbo Helicobacter pylori in zdravljenja izvaja. Je pa ta togasta drug projekt, ki se v Sloveniji izvaja v Zdravstvenem domu Ljubljana, širši projekt in nekateri partnerji izvajajo tudi poskusno, bom rekel, presejanje na zgodn rak želodca na različne načine. Mi se k tem delu projekta nismo pridružili, ker smo podobne raziskave že naredili sami pred leti in tudi ker v bistvu priporočila, svetovna priporočila in tudi priporočila, ki so zapisana v EU Beating Cancer Plan, to se pravi plano Evropske unije borbe proti raku 2023, je jasno napisano, da to sekundarno prevencijo, torej gastroskopije in iskanje predrakovih sprememb, da tak program trenutno v Evropi ni potreben oziroma ni stroškovno učinkovit, medtem ko je bilo jasno v tem programu napisano, da pa države, ki imajo srednjo ali visoko incidenco raka na želodcu, naj bi začele uvajati ta program Testiraj in zdravi, to, kar mi zdaj pilotno delamo prvi v Evropi. So pa podobne projekte v Aziji že naredili pred leti in so dokazali, da je to izredno tudi stroškovno učinkovit program, ne, če analiziramo, ker vemo, da sredstvo v zdravstvu nikoli ne bo za vse ideje, za vse programe in da je treba pač narediti tudi stroškovne analize, kaj en program stane, kaj en program prinese, je ta program daleč najcenejši med vsemi načini obvladovanja bremena raka na želodcu. To so nekje najprej dokazali Japonci, ki so že v letu 2013 začeli z zdravljenjem okužbe, ampak ne na nek organiziran način, ker ta nacionalni program presejanja mora biti organiziran, kontroliran, mora se kvaliteto spremljati in tako naprej. Japonci pa zdravijo vse, kdo pride, kdo izrazi želja, vse testirajo, vse zdravijo. Od 2013 naprej so jih ozdravili že približno 8,5 milijonov svojih prebivalcev te okužbe. Zmanjšali so incidenco raka za več kot 400 tisoč. In zmanjšali so smrtnost za rak na želodcu za 65 tisoč. In so zaključili, da je to daleč najbolj učinkovit in najcenejši program, tako da zdaj je Evropa tista, ki je tudi to sprejela in
upam in verjamem, da bo Slovenija ena prvih držav Evropske unije, ki bo ta program na nacionalni ravni uvedla. Ker vsaka smrt je preveč, a ne? Tako je. In tudi vsaka bolezen, konc koncev težja bolezen, ki se ne konča s smrtjo, je iz tega vidika nepotrebna, ker vemo, zakaj rak na želodcu nastane in vemo, kako bi se ga dalo preprečiti. Nekaj smo o zdravljenju že govorila, antibiotično zdravljenje, kemoterapija. Kako dolgotrajno pa je to zdravljenje lahko in zahtevno? Zdaj seveda antibiotiki se uporabljajo pri zdravljenju okužbe. In mi sicer v vsakodnevni praksi imamo 14-dnevno zdravljenje z 3 zdravili, torej blokator protonske črpalke in 2 antibiotika. In smo s tem zadovoljni. Vendar v teh projektih, kar so me kolegi zdravniki zdravstvenih domov večkrat spraševali, smo to schemo zdravljenja zamenjali. In smo šli na 4-tirno zdravljenje, torej zaviralec protonske črpalke, spet 2 antibiotika in pa dodali smo bizmotov preparat, ki deluje lokalno, lokalno v prebavni cevi. In na ta način lahko rečem, da po preliminarnih podatkih obeh projektov Eurohelikan in Togas ozdravimo že s prvo schemo 14-dnevno zdravljenje, je to 98% ljudi. Zakaj smo se odločili za spremembo? Zaradi tega, ker vemo, da dodajanje bizmusta oziroma 4-tirna terapija za nekaj procentov, 5, 6, 7% zviša eradikacijo. In zelo pomembno je pri takih nacionalnih programih, da ta schema, ki jo uporabljaš, pozdravi večino ljudi, ker ostali morajo pričenkati in dobijo druge antibiotike, tega si ne bi želeli. To je ena zadeva. In druga zadeva, seveda, nismo hteli v teh projektih in kasnejših nacionalnih programih imeti antibiotike, kot je klaritromicin, ki so potrebni tudi za druge okužbe, predvsem respiratorne, in bi teoretično lahko z tako masivno uporabo zviševali rezistenco na ta antibiotik. Zato, če bomo in ko bomo enkrat začeli s tem programom v Sloveniji, bomo od 2 antibiotikov uporabljali metronidazol in tetraciklin. To sta antibiotika, ki se sicer redkeje uporabljata, predvsem tetraciklin. Trenutno tega tetraciklina v Sloveniji nimamo. Razlog je izjemno preprost, ker je majhna poraba in je zelo poceni zdravilo. Ampak če bomo šli enkrat v nacionalni program, bomo tudi poskrbeli, da bo to zdravilo na voljo. So kakšni stranski učinki opažate? Ja, pri zdravljenju z antibiotiki so vedno neki stranski učinki, pri večini zdravil so kakšni stranski učinki. Iz evropskega registra zdravljenja Helicobacter pylori, v katerem je 80.000 bolnikov iz cele Evropske unije in približno 4.500 bolnikov iz Slovenije, ugotavljamo, da so stranski učinki pri takem zdravljenju prisotni približno v 24%. So blagi, mogoče kot en občutek tiščanja v grlo, mogoče malo spremembe okusa, redko kdaj odvajanje stolice večkrat na dan, vendar zelo resni stranski učinki so izjemoma prisotni, tako da je tu pač dolžnost zdravnika, ki zdravljenje začne, da bolniku razloži, zakaj je pomembno, da upošteva priporočila, kakšne stranske učinke lahko pričakuje in da je potem sodelovanje bolnika pri tem zdravljenju optimalno, ker to je drugi faktor, ki vpliva na uspešnost zdravljenja. Prvi je občutljivost bakterije na antibiotike, ki jih uporabimo, te podatke imamo. In drugi faktor pa je seveda resnost oziroma sodelovanje bolnika, da ves čas, torej 2 tedna in tako kot je priporočeno, jemlje zdravila. Če pogledava še nekaj konkretnih številk, v okviru zdravstvenega doma Ljubljana so k testiranju povabili 6000 ljudi, če držijo te številke, 1600 ljudi je že opravilo odvzem krvi za testiranje na okužbo, več kot 300 jim so sporočili, da niso okuženi s to bakterijo in potem naprej. Na testiranju krvi beležijo 14% delež pozitivnih rezultatov, pri 200 pacijentih so že odpravili dihalni test, s katerim potrdijo akutno okužbo. Ta je bila potrjena pri 88% teh pacijentov. So to dovolj zgovorni podatki, da se vendarle odzovemo na povabilo, ki ga prejmemo po pošti? Ja, vsekakor povedala ste zelo eksaktne rezultate, ki se bodo seveda še spreminjali. Mi predvsem glede odzivnosti upamo, da se bodo še nekoliko dvignili. A ne? Ni pa nikoli prevečkrat poudarjeno, da
je to okužba, ki pri večini ne povzroča simptome. Torej, dejstvo, da trenutno nekdo nima težav, ni trditev tudi, da resnično okužbe ni. Seveda pa poskušamo nekako razumeti, predvsem to mlajšo populacijo, da o tem programu, o tej okužbi, o raku na želodcu mogoče še ne vedo zadosti. Po drugi strani pa seveda pri 30 letih starosti verjetno zdravje v starosti ni ena od prvih treh prioritet, o katerih ti ljudje razmišljajo in jim moramo tudi z vašo pomočjo pomagati predstaviti ta problem in jih zmotivirati, da pridejo, da se odzovejo na vabilo in jim predvsem povedati, da to ni nikakršen bav-bav, torej enostavno testiranje iz krvi in če je ta test pozitiv, samo pihanje zraka v aparat po zaužitju obroka je zadost, torej v tem programu ni nobenih groznih preiskav, ni nobenih gastroskopij, nobenega jemanja vzorca in podobno. Dobijo potem antibiotike, če so pozitivni in en mesec po koncu jemanja pridejo še enkrat pihati, da se vidijo, so zdravljeni ali ne. Pa se lahko testiramo izvan tega programa danes, mi dva pokličeva osebnega zdravnika, prosiva za testiranje oziroma se lahko morda testiramo sami doma? Ja, spet dobra vprašanja. Torej, če odgovorim najprej zase, nisem imel nobenih težav, sem se testiral že daleč nazaj, sem bil pozitiven in sem vzel zdravila in sem bil ozdravljen. Zdaj, glede na priporočila, ki trenutno v Sloveniji veljajo, družinski zdravnik ne bi smel testirati na to okužbo, če ni težav, oziroma če ni pač tist zavarovanc iz družine, kjer so raki na želodcu. Taka so trenutna strokovna priporočila. Zdaj pa ugotavljamo, da odkar se pogovarjamo o Helicobacter pylori okužbi, o raku na želodcu, o teh programih v Sloveniji, da so pošle zaloge testov v lekarni za samotestiranje. Torej nekaj smo kljub temu dosegli. Ljudje so se začeli okoli tega pogovarjati in so se začeli za to zanimati. Vendar je iz strokovnega stališča treba povedati, da ti testi samotestiranja, ki so na voljo v lekarni, so zelo, zelo slabo občutljivi in so natančni nekje v 60-70%. To se pravi, če se nekdo samo testira in je pozitiven, verjetno bakterijo ima. Mi vsekakor svetujemo potrditev pozitivne serologije ali pozitivnega testa tega samotestiranja z dihalnim testom in potem uvedbo antibiotikov samo, če ta najbolj natančen test, zlati standard, res dokaže, da je bakterija v želodcu. Če pa se nekdo samo testiral in je izvid testa negativen, je pa to tako sporočilo, ki ni realno, ker nekje v 30-40% je lažno negativen test in potem dejansko ne vemo, pri čem smo. Rak želodca je četrti najpogostejši rak na svetu? Ja, četrti po stopni smrtnosti, peti po pogostnosti, četrti po stopni smrtnosti. Nekje na svetu letno zboli preko milijon ljudi na novo za to diagnozo. Umre cirka 760 tisoč nekaj taga. Tako da to je eden od bolj pogostih rakov. V Sloveniji sicer nima tega mesta, torej je nekoliko nižje, vendar je pomembno vedeti, da sodi med tri vrste rakov, ki so pomembni tudi v Sloveniji, ki so posledica kroničnih okužb. Torej eno je Helicobacter pylori okužba in rak želodca, drugo je človeški papiloma virus, rak materničnega vratu in nekateri drugi redki raki in na tretje mesto je rak jeter zaradi okužbe z B oziroma C hepatitisom. Torej, pri papilomavirusu smo dobri, sedaj bomo cepili tudi dečke, ne samo deklice, pri B hepatitisu tudi izvajamo cepljenja, pri C hepatitisu je podobna zgodba kot pri Helicobacter pylori. Mi imamo odlične metode zdravljenja, vendar tako Helicobacter pylori okužba kot kronična okužba C hepatitisom je velikrat v tej začetnem fazi asimptomatska in je pač treba aktivno iskati te bolnike.
Okužba s Helicobacter pylori lahko torej privede do resnih zapletov. Kaj sporočate ljudem, predvsem tej ciljni skupini od 30 do 34 let, zakaj naj pridejo na testiranje? Sporočam jim, naj bodo proaktivni glede svojega zdravja, naj bodo pametni sami zase, ker če bodo prišli na testiranje, bodo dokončno vedeli, ali okužbo imajo, in če jo imajo, jim zdravstvena stroka zagotavlja, da bomo to okužbo odpravili in s tem ne bo tvegan za nastanek raka na želodcu pri njih kasneje v življenju ali drugih bolezni, ki bakterija povzroča, na primer razjed želodca dvonajstnika, erozij, dispepsija in podobno. In seveda, kar je tudi zelo pomembno, preprečili bomo ta nadaljni prenos okužbe na otroke. Dokdaj teče ta projekt? To sta pilotna projekta, časovno sta omejena, torej v Mariboru Eurohelican bomo zaključili s koncem letošnjega leta, analize bodo potem narejene do aprila, istočasno, ker je del tega projekta tudi izdelava strokovnih priporočil, ekspertne skupine, JARCA, to se pravi Mednarodne agencije za raziskavo raka iz Lyona, ki je del Svetovne zdravstvene organizacije, torej nekaj v istem terminu marec, april, bodo ta priporočila pripravljena in bo v bistvu to en tako imenovani codebook, torej vsa navodila bodo, kdo naj ta program izvaja, kako naj ga izvaja, katere teste naj uporablja, katera zdravila naj uporablja, katere načine kontrole izvajanja programa naj uporablja, skratka vse bo tam not napisano. Medtem, ko se bo toga projekt končal malo kasneje, to se pravi nekaj konc naslednjega leta. Na ta način bomo imeli mi v Sloveniji vse, kar potrebujemo, torej iz teh pilotnih projektov bomo videli, kje so problemi, kako je treba organizirati vabljenje, kako je treba izvajati testiranje in zdravljenje, kako je treba nadzirati ta projekt. To se pravi, mora biti narejen na podoben način, kot je SWIT program, da so vsi podatki centralizirani, da imamo v vsakem trenutku možnost ugotoviti, kakšna je odzivnost na vabljenje, naprimer v Lenartu, pa v Ljubljani, pa v Ankarano, naprimer, ne? In koliko ljudi je pozitivnih, koliko jih zdravimo, kakšne so stranski učinki zdravljenja, kakšno je uspešno zdravljenje in tako naprej. Skratka, to mora biti en resen program s programskim svetom, z odborom, ki ga vodi, za računalniško podporo. To smo v Sloveniji sposobni narediti, ker smo na področju vseh teh nacionalnih programov preprečevanja raka Zora Dora Svit in tudi novih, ki prihajajo med vodilnimi v Evropi, in na to smo lahko ponosni. Lepa hvala za vse te koristne informacije in veliko uspeha v vašem delu vam želim. Hvala tudi vam. Z vami sem bila Nataša Repovž.